Parlamentarne volitve 2022. Za poslanko državnega zbora se bo na parlamentarnih volitvah ponovno potegovala tudi magistra Karmen Furman. Kandidatka Slovenske demokratske stranke v okraju Slovenska Bistrica se je predstavila na ponedeljkovi novinarski konferenci v prostorih hotela Leonardo. Pred 4 leti sem se odločila prvič kandidirati na državnozborskih volitvah in z zaupanjem volilcem sem takrat prijela tudi dovolj glasov, da sem se uspela uvrstiti v parlament in seveda v teh 4 letih ponosno zastopala interese naših 4 občin, Slovenska Bistrica, Poljčane, Makole in Oplotnica. Pred 4 leti sem v svoji predstavitvi kandidature takrat poudarila, da se bom borila za decentralizacijo naše države, zato da pridobimo investicije nazaj tudi v naše kraje, zato da bodo se dvignile povprečnine občinam, da bodo lahko te izvajale investicije, ki so nujno potrebne v njihovem lokalnem okolju. Pri projektih v naših krajih sem takrat posebej izpostavila prav izgradnjo druge etape zahodne obvoznice. Danes sem vesela, predvsem pa ponosna, da so se dane obljube tudi izpolnile. Namreč trenutno se v naših krajih izvaja rekordna vrednost investicij in sicer v skupni višini dobrih 100 milijonov evrov v vseh 4 občinah. Tako da lahko rečem, da takšne vrednosti investicij se v zgodovini prenaša ni izvajala. Danes oziroma v teh dneh se zaključuje druga etapa zahodne obvoznice, ker bo kmalu tudi otvoritev. Potem po več kot 10 letih smo začeli izvajati tudi izgradnjo podvoza z rekonstrukcijo železniške postaje na Pragerskem in pa pridobili smo tudi odločbo in pričeli za izgradnjo kanalizacijskega sistema na Zgornji Proskavi, kar tudi vemo, da smo se borili kar nekaj časa, da smo bili uslišani z strani pristojnega ministrstva. Pomembno je tudi področje šolstva in pa investicij v vrtce in osnovne šole, ker smo v okviru razpisa na državnem nivoju prijeli sredstva kar za 3 investicije in sicer to je osnovna šola v Makolah, kjer je bila rekonstrukcija kuhinje z požarnim stopniščem že izvedena, potem trenutno se izvaja rekonstrukcija oziroma prenova športne dvorane v Slovenski Bistrici in pa prav tako so bila pridobljena investicijska sredstva za novo gradnjo vrtca z podružnično osnovno šolo na Prihovi. Tukaj na tem področju moram reči, da več kot 10 let država ni namenila prav nobenih investicij v tem mandatu oziroma predvsem v zadnjih 2 letih strani vlade pod vodstvom gospoda Janeza Janše pa več kot 100 milijonov evrov za investicije na tem področju po vsej državi. Moram reči pa tudi, da so se investicije izvajale prav tako na področju infrastrukture v domove za starejše. Kakšna je bila situacija, je posebej bilo razvidno v času COVID-epidemije. In tukaj je država prav tako prisluhnila in namenila več kot 120 milijonov evrov za dozidave in prenove domov za starejših. Med drugim smo v lanskem letu uspeli podpisati tudi tukaj v Slovenski Bistrici dolgo pričakovani sporazum za dograditev in dozidavo doma za starejše občane v enoti Slovenska Bistrica, kar pomeni, da bomo prejeli dodatnih 76 postelj tudi v tem domu in investicija je že vključena tudi v veljavni proračun, državni proračun, tako da kmalu tudi predvidevamo, da naj bi se pričela tudi izvajati. Tukaj so še številne druge investicije, ki so se izvajale v naših 4 občinah in sicer tako rekonstrukcija mosta čez Oplotniščico, za rekonstrukcijo ceste in sicer v Oplotnici, potem nadaljuje se izgradnja ceste Pesek-Cezljak, potem v Makolah izgradnja oziroma rekonstrukcija ceste Poljčane-Majšperk z izgradnjo krožišča v Pečkeh, obvoznica z podvozom v centru Poljčan in še
marsikaj drugega oziroma manjše projekti. V Slovenski demokratski stranki pa z prihodom naše vlade tudi nismo pozabili na to, da kvalitetno življenje naših ljudi je pomembno predvsem tudi od razvoja lokalnih skupnosti oziroma občin. In tako kot smo tudi ves čas obljubljali, potem dano obljubo tudi izpolnili in sicer povprečnine so bile v času naše vlade dvignjene kar trikrat. In sicer smo zato dobili potem v naših občinah seveda tudi dodaten denar, ki se lahko porabil za potrebne investicije v našem lokalnem okolju. Zdaj, če samo dam oziroma konkretne podatke za naše štiri občine in sicer občina Slovenska Bistrica iz tega naslova dodatnih cirka 1,5 milijona evrov, potem občina Oplotnica in Poljčane vsaka dodatnih približno 400 tisoč evrov in pa občina Makole dodatnih 250 tisoč evrov, tako da iz tega naslova tudi denar, ki se lahko porabil za potrebe našega lokalnega okolja, predvsem pa za potrebe ljudi. Prav tako pa je bil sprejet tudi zakon o finančni razbremenitvi občin, ki pa je hkrati lahko doprinesel še dodaten denar občinam, namreč na osnovi tega zakona iz tega naslova je država izpolnila oziroma nase prevzela investiranje kar nekaterih pri občinskih pristojnosti oziroma občinskih nalog in tako je v občinskem proračunu ostalo tudi več denarja, tudi iz tega naslova, da so se lahko izvajali potrebni projekti. Tako da lahko rečem, da veliko je bilo narejenega v preteklem mandatu, a zagotovo izzivi nas čakajo tudi v prihodnje. Številne investicije smo uspeli tudi iz našega lokalnega okolja vključiti v aktualni načrt razvojnih programov državnega proračuna. Tukaj je mišljena predvsem kolesarska infrastruktura. En del se bo že izvajal, ker so sredstva že tudi odobrena. To je kolesarska steza med železniško postajo in pa centrom mesta Slovenska Bistrica, medtem ko širša kolesarska povezava za strani občin Poljčane, Makole, Slovenska Bistrica pa je predvidena v načrtu razvojnih programov. Tako da nadgradnja tretje etape zahodne obvoznice pa je zagotovo tisti eden izmed primarnih izzivov, ki nas čaka tudi v prihodnjih letih, da dejansko razbremenimo tukajšnje mestno jedro in povežemo direktni priključek na avtocesto. Moram reči, da v okviru preteklega mandata bilo je tudi veliko pohval za strani naših občanov, da se dejansko vsi ti dosežki, vsi ti investicije so vidne in občutne v našem lokalnem okolju. In to je tisto, no, kar daje potrditev, da delamo prav in zagon ter energijo tudi za delo v prihodnjem mandatu. Tako da jaz si želim, da po tej poti rezultatov in uspeha nadaljujemo tudi naprej. Vesela bom, če bom dobila ponovni mandat, če bom dobila to zaupanje volilcev, vam obljubim, da bom te svoje izzive oziroma vse to, kar nas čaka, kar je potrebno še za razvoj našega lokalnega okolja, se zato tudi v državnem zboru borila in verjamem, da bomo doprinesli tudi k nadaljni boljši prihodnosti vseh generacij v našem lokalnem okolju. Carmen Furman so na novinarski konferenci podprli tudi poslanka v Evropskem parlamentu Romana Tomc, predsednik občinskega odbora SDS Slovenska Bistrica in podžupan občine Slovenska Bistrica Žarko Furman ter državni svetnik Milan Ozimič. Parlamentarne volitve 2022. We'll be right back.